so kraji, kjer dosti je trnja in dosti rož. A zemlja je žena, ki že smehljaji užge srca najtrdnejših mož. Tam pesmi so pisana polja, verzi samotne, oske poti in trdna nezmagana volja kot ritem povsod valovi. Nekje na Dolenjskem so kraji, hiša, vinograd, košček polja. Tam so meseci sami maji, tam sem nekoč bil doma. Ja, to so kraji moje najbolj zgodne mladosti. Vedno znova jih rad pogledam. Kolikokrat sem jih prehodil s harmoniko na rami, od vasi do vasi, od ohceti do ohceti. Potem pa si je Lojzek, ko je postal Lojze, zaželel tudi svetu pokazati, kaj zna. In tako je daljnega leta 1958. nastopil v oddaji Pokaži, kaj znaš in kar zmagal. No, kmalu mu samo harmonike ni bilo dovolj. Sestavil je trio. Ko pa je na eni od oddaj srečal še pet fantov z Praprotna, ki so tako zapeli, da jih je bilo veselje poslušati, smo širom po Sloveniji spoznali tiste slake, ki letos praznujejo 25-letnico uspešnega dela. Leto minevajo, viže pa ostajajo vedno mlade. Tale valček smo slišali med prvimi. To so kraji, kjer je Lojze Slak preživel svojo mladost. No ja, cesta, ki se je vila v dolini, pa je tudi Lojzeta odpeljala v širni svet. Lojze, a se morda še spomnite, kdaj pa ste imeli prvi svoj avto? Ojej,
Meni se zdi, da je bilo to leta 58. Takrat sem kupil enega starega fičota, potem smo ga pa kar naprej nekaj klepali, pa popravljali, pa barvali, pa vozili, dokler niso vse lešte stran popadale. Moj avto in jaz se ima pa rada, že v jutranjem mraku od doma greva. Za nama ostajajo črne skrbi, pred nama nogančari, doline tihe vasi. In fantje z Praprotna. Jaja, z tistega Praprotna v Sevški dolini. Kdo pa so ti fantje? Trije Janezi, Kalan, Habjan in Dolenc. Pa še Franci Rebrnik in Andrej Bergant, ki ne samo da dobro prepeva, ampak na nastopih skrbi tudi za dobro voljo. Oh.
Nemogoče prešteti, kolikokrat so Slaki stisnili roko vsem ljubiteljem njihove muzike. Posebej prisrčni so bili stiski rok vsem rojakom, ki že dolga leta živijo daleč od doma, v Kanadi, v Ameriki, v Avstraliji. Ja, tja so Slaki kar nekajkrat z glasbo ponesli košček naše domovine, naše prelepe Slovenije. Visoko nad oblaki leti srebrna ptica, si brišem solze sreče izgubanega lica. Tako kot lastovica hiti pod rodni krov, leti zdaj naša ptica, leti domov, domov. Peljala bela cesta je v širni svet nekoč, a brez slovesa sem očel in vzela me je noč. Sem dolga leta skrival bor in skrival sem solze, a želje, da bi šel domov, polnile so srce. Pripel si spet na prsi bom slovenski nagrdač, čeprav srebro je že v laseh in mladih ledni brč. Zavriskal bom s harmoniko, veselo bo zares in najbolj zalo deklico izbral si bom za ples. Visoko nad oblaki leti srebrna ptica, si brišem solze sreče izgubanega lica. Tako kot lastovica hiti pod rodni krov, leti zdaj naša ptica, leti domov, domov. Leti zdaj naša ptica, leti domov, domov. Leti zdaj naša ptica, leti domov. Po prvem desetletju uspehov so Slaki z novo zagnanostjo še bolj poprijeli za delo. Nastajale so nove skladbe, vrstili so se nastopi, snemanja, vse dokler ni vmes posegla usoda. Cesta je terjala svoj davek in Slaki so izgubili najboljšega prijatelja. Zlati tenor Jožeta Šifrarja je žal zavedno utihnil. Srečna bila.
glasa je razvnemal. Dokler mu ni zapel nauček za vasijo.
Ljubezen ubira čudne poti, celo sama, kaj šele, če pride kaj vmes. V naslednji polki je prišel vmes poštar. Sam dan je spraševala, če pismo je prišlo. Od njega, ki je rekel, da ljubi jo zvesto. Sam dan ji poštar reče, oj dekle, pisma ni. Morda je že pozabil, kar je govoril ti. A danes ji prinesel je poštar pisemce, ki sam ga je napisal, njem piše ljubim te. Nič več dekle ne čaka na pismo dragega, zdaj nanje pozabila, ker ljubi poštarja. Nič več dekle ne čaka na pismo dragega, zdaj nanje pozabila, ker ljubi poštarja. No, ste videli? Delo poštarja ni prav nič enolično, no če nič drugega, se vsak dan zagotovo menja datum. Ja, kar nekaj Slakovih viš, v katerih je solist jeseničan Franci Rebernik. Ne prižigaj luči, naj zaplešem te mi, stari balček s teboj nocoj. Besed treba ni, naj srci govori, kaj čutilo je dolge dni.
Lojze Slak zna harmoniko igrati prav v vseh jezikih, celo v ameriškem, ne verjamete? Tole bo Pal Cow Village, ja tak je pač naslov. Letni rezultati dela ansambla Lojzeta Slaka in fantov z Praprotna. Okrog 40 plošč, preko 40 kaset z več kot 400 skladbami. No, v teh dneh pa se je Lojze s fanti spet podal v studio. Pripravljajo novo ploščo in novo kaseto. Zdaj le boste slišali kar dve čisto novi skladbi. Nedeljo popolne bo luštno pri nas, narežejo mati nam šunke. Vinata bovinca dam iz kleti, pa krožni klobas iz tunke. Nedeljo popolne bo luštno pri nas, saj snupci prihajajo v goste. Micito našo bo za roko, prosit prišel njen pan. Lojtrci spit visi in vidno bolj se dozdimo mi, da tale v kamri z našo spi. Micika šteje jih kar precej, rosno ni vlada več zaprmej, rajtam da ga preteta tako, da omožil jo bo. Našo bo za roko,
sem in tam. Naša sedaj, kakor luč žari, ljubega nežno lovi z očmi. Oče njegov pa se le smehlja, saj mitska dosti do te ima. Pajmošta pa je podatke zbral, da poznani vse kot je prav. No pa na zdravje nam vlada dva, naj srečo najde tam. Thank you.
ki so 25 let bili, so in ostajajo prijatelji. Če ne bi bili res pravi prijatelji, jim zagotovo ne bi uspelo tako dolgo zdržati skupaj. Slakovi fantje imajo prijatelje povsod po širnem svetu. Saj veste, kako pravijo, kdor ima prijatelje, ima srečo, kajti pravo prijateljstvo je lahko samo med dobrimi ljudmi. To smo mi prijatelji, vsak od nas velja za tri, s nami vsak se veseli, dajte se še vi. To smo mi prijatelji, radi nas imajo vsi, vsak doma pusti skrbi, dajte jih še vi. Skupaj mi smo vsak večer, a zamireni nikjer, kadar kaj ušpičimo, dobre volje smo. Pa čeprav nabriti smo, nas dekleta ljubijo, se nobena ne jezi, saj smo taki vsi. Ko me jutro zbudi, rado v oknu postojim, srečen, ker je krasen dan, zlatim solcem obsija. Čujemo pod Novljanovim kozovcem v Mirni peči, kjer se je zbralo veliko ljubiteljev ansambla. Posebej pa smo veseli, da se je oglasil tudi Franc Sever, ki je dolga leta pri Slakih igral berdo in bariton. Lojze, ali veliko krat zaidete v Mirno peč? Kar precej. Včasih sem bil tukaj kuhan in pečen, tako rekoč. Mirna peč je naša fara, včasih je bila tudi občina, da ni več. Kratka središče, kjer se vedno kaj lepega dogaja. In veliko prijateljev je tukaj, kaj? Ni veliko prijateljev. No, če veste, da je nekoč bila občina, zdaj pa ni več, morda veste tudi, odkot pa ime Mirna peč? Ja, to je pa več hecnih variant. Ampak meni je še zmeraj najbolj všeč ta o župniku. O, samo o župniku? Ja, po hlapcu, po dekli. A faruški? Tako, tako. Ko je župnik zalotil hlapca pa deklo na peč, ki pa je niste bila preveč mirna, pa je zaupal Mirna peč. A od to torej Mirna peč. Drage gledalke, spoštovani gledalci, dovolite, da Lojzetu Slaku in vsem fantom iz ansambla v vašem imenu čestitam in jim zaželim še veliko uspešnih trenutkov v nadaljnem delu. No ja, v imenu vseh pa, ki imamo radi to vašo glasbo, hvala, ker nas spet in spet razveseljujete. Živeli! Hvala. Če kdo s pogledi želje ti povi, najlepše je, če kdo zapoje skupaj z nami si, najlepše, če pozdrav.
papir se skrbi. Še en večer je zdaj za nami, večer prelepi pismi naši, za vas najlepše smo izbrali, da bilo bi vam lepo. Sreči drugega srce, najlepše je, če kdo s pogledi želje ti pove. Najlepše je, če kdo zapoje skupaj z nami si, najlepše, če